Ja, mi na Obrtno-podjetniški zbornici, glede na to, da smo sedaj prostovoljni člani, nekako je šlo iz našega obrtno-zborničnega sistema 30% naših članov, mislim, da je to še dosti zadovoljivo članov, kateri so ostali, to je preko 33 000 in seveda sedaj moramo za te člane poskrbeti in dejansko vse postoriti tako, da bodo dobili tisto, kar od obrtno-zborničnega sistema tudi pričakuje. Gledajte, to je naše poslanstvo, Obrtno-podjetniška zbornica Slovenija, celotni sistem, pač se borimo za obrtnike in podjetnike. Jaz sem trdno prepričan, če ne bi bilo obrtno-zborničnega sistema, bi bila zakonodaja mnogo slabša za obrt in podjetništvo, čeprav moram reči, da ni zakonodaja takšna, kot bi si želeli. Seveda si želimo boljšo zakonodajo, katera bi nekako pospešila razvoj obrti in podjetništva, če želite celotnega gospodarstva. V prihodnje si želimo nekako takšno gospodarsko okolje, da bomo lahko delali, živeli, zaposlovali, predvsem imamo v mislih nižje davke, nižje prispevke. Nekomu od vlade bi se to zgolj zdelo nekako čudno, a ne? Ampak glede na to, da bi bili nižji davki, nižji prispevki in naši podjetniki, obrtniki več zaposlovali in skozi to zaposljivost bi država zopet dobila nazaj ta sredstva, katera jim